En lep, prisrčen pozdrav vsem ljubiteljem računalniških iger. Danes sem z vami zopet Leon, vendar za vas žal nimam pripravljene predstavitve, kajti ta videoposnetek bi rad izkoristil za eno posebno priložnost, namreč presegli smo mejnik 1000 naročnikov na YouTubu in bi se vam vsem rad zahvalil, seveda v imenu celotne ekipe computerchicken.com, za vašo podporo, za vaše oglede, za vaša mnenja, skratka za vse. Za vse tiste, ki ste nas do sedaj spremljali le na YouTubu, lahko nas najdete tudi na spletni strani computerchicken.com, kjer vas čaka veliko raznih novic o samih igrah, o recenzijah, o obisku raznih računalniških sejmov in podobno. Lahko se tudi prijavite, dobite e-novice na vašo e-pošto. No, seveda ste nam s tem dali veliko novega zagona, upanja, tako da lahko nadaljujemo svoje delo in upamo, da boste še ostali z nami, da boste spremljali naše videe, da se lahko razširimo, da postanemo še boljši, kot smo sedaj in še enkrat lepa hvala v imenu celotne ekipe.